evropskih mestih se vrstijo množični shodi v podporo Ukrajini in hrabremu ukrajinskemu prebivalstvu, ki se je tako neustrašno postavilo po robu ruskim agresorskim silam. Na 100 tisoče ljudi se zbira na protestnih shodih v Londonu, Bernu, Ženevi, Frankfurtu, Berlinu, Atenah, Helsinkih, na Nizozemskem, v Belgiji, na Poljskem, v Litvi, Latviji in Estoniji. Protestirajo povsod po Evropi in tudi drugod po svetu. Oviti v barve ukrajinske zastave in z napisi obsojajo rusko invazijo na Ukrajino. Protestirajo pa tudi v Rusiji, kljub prepovedim in kljub grožnjam, ki se uresničujejo. Protestira medicinsko osebje, protestirajo akademiki, protestirajo novinarji in humanitarne organizacije. Tudi rusko prebivalstvo je žrtev te vojne. Vsi postajamo žrtve te vojne. Toda največjo ceno borbe za svobodo svoje domovine plačujejo Ukrajinci. Pred mikrofon sedaj vabim podpredsednika Vlade Republike Slovenije in ministra za obrambo Republike Slovenije, gospoda Mateja Tonina. Izvolite. Dobro večer. Hvala lepa, ker ste prišli. Hvala lepa, ker vam ni vseeno. Lahko bi ustrajali v vaših toplih domovih, ampak danes ste se odločili, da prijete sem na ta trg in da pokažete solidarnost z vsemi tistimi v Ukrajini, ki se danes za vse nas borijo za svobodo in demokracijo in za mir. Pokazati jim moramo, da niso sami, da smo mi z njimi. Da je naša moralna dolžnost, da pomagamo Ukrajini, da jim pomagamo na različne načine. Vsakdo ve, kako in kaj zmore. Ker z njihovim obstankom se bo obdržala tudi svoboda in demokracija. Tisto, kar ste na teh trgih zahtevali pred 30 leti, danes zahtevajo tudi Ukrajinci. Nekaj tako samoumevnega, pa vendar jasno tako krhkega. Putin očitno želi iti nazaj, v preteklost. Obnoviti neko sovjetsko zvezo, ki jo že davno ni več. In ob tem poteptati vse, vse, kar gre in kar ga uvira. Ampak to, kar dela ukrajinsko ljudstvo, to, kar dela predsednik Zelenski, nas navdihuje z upanjem, da končna zmaga prihaja. Da ni druge poti. Da ni druge poti kot zmaga. Vsak dan, ko ukrajinsko ljudstvo zdrži, smo bližje končni zmagi. Vsak dan, ko ukrajinsko ljudstvo zdrži, je bližje mir. In ta protest danes ni uperjen proti Rusiji in ruskemu ljudstvu. Ta protest je na nek način namenjen tudi Rusom, da zberajo pogum, da grejo na ruske ulice in pokažejo svoje nezadovoljstvo, da ne podpirajo to brezsmiselno vojno. Putinovi vojaki lahko rušijo mostove, tudi zgradbe, jemljajo življenja. Ampak ene stvari pa ne morejo vzeti in to je sanje. Sanje po boljšem jutru, sanje po Ukrajini v Evropi. Ukrajina
je del sveta, ki stavi na svobodo in demokracijo. Ukrajina ima v Sloveniji tesnega zaveznika, da jo podpira pri teh njenih prizadevanjih, da pride do končne zmage. Da svoboda in demokracija zmagata. Slava Ukrajini! Najlepša hvala.